zdravo. A veš, kaj sem slišal? Da se bo danes dirkal proti Komotarju. Tri glavne grenci so že pripravljeni, vsi so tukaj. Pojdimo pogledati, kako bomo začeli, pa kako bomo vozili. Hvala, goodie bag. Dajmo pogledati, kaj je noter. A veš, kaj to sploh pomeni? Prideš za Cahar, kdaj si prišel, kdaj si parkiral, pa kdaj boš odšel. Zelo preprost pomoček, strgalo za steklo, ampak zdaj le prehaja sezona, ki bomo to vsi bil na hard. A ti veš, koliko ljudi jaz poznam, ki imajo tako škatlico v avto, pa je že štirkrat odprta, pa se to stvari manjka. Brez neumnosti, prosim, to mora biti intact. Oje, čapki mal, kaj pa je to? Shit, restrga sem. Ej, kaj je to, punce? A dišeča? Smrekca, ki ni smrekca, ampak je rdeč kvadratek. Triglav, najlepša hvala za vsako od teh domiselnih stvari. Zdaj je pa čas, da zagrabimo volan pa gremo na pisto. Ej, super so se odrezali, krasno so pelali, ampak zdaj je na vrsti pa razglasitev. Tretje mesto je to si da ti, Manta Zadel. Drugo mesto, Teoš Pavlica. Prvo mesto, Domen Kranjic. Zdaj pa čas za dirko, ne? Do zdaj sem samo gledal, zdaj pa doma rekel Ciril, zdaj treba pa še pelat, pa pejmo pelat. Ne bom lagal, da nisem precej nervozen. Jaz se zelo veselim, tekme s Cirilom, pa ga vidimo, kdo je boljši. Voziti kart, to je vedno dober dan. V glavnem medirko sem se imel pa jaz krasno, jaz sem ful uživil, pa veš, če sem bil malo nervozen, kako se je pa tebi zdaj doma? Ja, meni je bilo veselje, upam, da tudi tebi. Zdaj pa, čase. No, kakšne čase imamo, kdo bo povedal? 36 stotink razlike je bilo. Je vrhunska vožnja, ampak zmago tim tudi obema oziroma Cirilu. Okej, hvala lepa. Dej, stisni mi roko, pa bo tako handshake naredila, evo. Bravo. Verjamem pa, da si drugač varen voznik, ne? Ja, bi tako rekel. Prvi bi se zahvalil še Triglavu, da je skupaj spravil en tak dogodek, ker se mi zdi krasno povezvati mlade voznike in jih, bom rekel, skozi pogled na varnost, mislim, tudi ta vključuje lahko tudi hitro vožnjo, sam na pravih mestih, a ne?